Predstavil vam bom vozilo Volkswagen e-Golf, letnik izdelave 2020 z 10.000 prevoženimi kilometri. Zadaj levo, prema, vzmeter blažilnik, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, prema, vzmeter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Napajalni kabli, vse v odličnem stanju. Pod celotnim vozilom je zaščita podvozja, vse brez poškodb. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter razmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter razmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač v odličnem stanju, brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2020 z 8 mm profila. Prag vozila na levi strani odlično ohranjen. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2020 z 8 mm profila. Zadnji odbijač v odličnem stanju, brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2020 z 8 mm profila. Prag vozila na desni strani odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, prav tako brez poškodb, pneumatika letnik 2020 z 8 mm profila.